Lepo pozdravljeni. Živijo? Živijo še enkrat? No, tako lepo. Vidim, da ste zgovorni danes. Danes se bomo pogovarjali oziroma nam bo bolj predstavil proteomiko dr. Marko Kunovič iz Inštituta Jožef Štefan, pa bi ga kar povabil, da nam nekaj več pove o tej tematiki. Prosim. Bi se najprej zahvalil Frakteravi in Piše eksperimentu za povabilo. Nisem vam prišel to predavanje. Če kdaj vmes kaj ne bo jasno, nekaj takoj vprašajte, tako pa tudi počakajte do konca, po želji. Tako, kar verjetno že veste, proteini regulirajo praktično vse reakcije, ki potekajo v živih bitij. In če s temi proteini kaj narobe, če je preveč ali pa premalo, če je njihova struktura slabo narejena, če se nahajajo na napačnem delu celice ali pa organa, se razvija kakšna bolezen ali pa bolezenski proces. In seveda najboljša informacija o tem, kaj se dogaja v organizmu, bi dobili, če bi lahko vse proteine, ki se izražajo v določenem organu ali pa organizmu, analizirali naenkrat, primerjali, kakšne so količine in pa kakšne so točno vse modifikacije na njih. In proteomika je multidisciplinarna veda, ki se ukvarja ravno s temi vprašanji in združuje nekako metode kemije, fizike, informatike, medicine in biologije. Na tem predavanju bomo na kratko pogledali, kako analize v proteomiki potekajo in kakšne vrste problemov lahko rešujemo z njimi. Začetek moderne molekularne biologije je bil nekako z odkritjem DNK, z Watsonovim Crickom. In Francis Crick je leta 1959 postavil tako imenovano centralno dogmo molekularne biologije, ki nekako zgolj prikazuje, kako poteka prenos informacije med razvojem celice ali razvojem nekega organizma. Kasneje je bilo sicer ta dogma malo dopolnjena, recimo, ko so odkrili retrovirusi, so odkrili, da retrovirusi imajo RNK, katero potem prepišejo v DNK, ampak za večino organizmov tale schema še vedno precej dobro velja. Na začetku vsega je DNK molekula, ki se nahaja v celičnem jedru. Na DNK molekuli so zapisani vse lastnosti organizma in aminokislinska koda za aminokislinska zaporedja vseh proteinov, ki sestavljajo nek organizem. Da pa bi lahko do nastanka proteina prišlo, se mora najprej ta informacija prenesti iz celičnega jedra v citosol. Najprej se DNK prepise prepišejo v sporočevalno ali messenger RNK molekulo. RNK molekula se prenese v citosol. V citosolu pa potem se nanjo prikne posebno organel ali ribosom, ki prevede te kodone. Vsi veste, da en kodon sestavljajo 3 nukleotidi, se pravi 3 nukleotidi kodirajo eno aminokislino, ampak genski kod je tako narejen, da v bistvu tudi par različnih kodonov lahko kodira isto aminokislino. S tem je narava nekako poskrbela, da se zmanjša vpliv naključnih mutacij. Se pravi, v višjih organizmih pa niso vsi geni aktivni. Recimo v možganih se izražajo drugi proteini, kot v srcu ali v črevesju. Zato se v vsakem tkivu se izražajo le tisti geni, ki so aktivni, se pravi, nastanejo le tisti proteini, ki so v tem tkivu potrebni. Zdaj pa, se pravi, vsi geni, ki se v določenem tkivu predpisujejo, vse njihove, cela populacija RNK molekul, ki nastaja, imamo transkriptom, in celotno populacijo proteinov, ki v določenem tkivu nastajajo, imamo proteom. V 80. in 90. letih smo bili priča hitremu razvoju molekularne biologije. Praktično v zelo kratkem času so se razvile tehnike, ki omogočajo kloniranje DNK, tehnike rekombinantne DNK, to pomeni tehnike, ki omogočajo, da lahko izvežemo gen iz enega organizma, ga prenesemo v drug organizem in tam izrazimo. Razvile so se tehnike pomnoževanja genov s PCR in pa predvsem tehnike določevanja nukleotidnega zaporedja DNK. Se pravi, zdaj je bilo mogoče analizirati celotni genom nekega organizma in določati
vse teoretične strukture vseh proteinov, ki se v tem organizmu lahko izražajo. In do vsega naslednji zelo velik korak v molekularni biologiji je bil razkritje teh genomskih zaporedij. In napredek je šel naprej v zelo kratkem času. Leta 1995 je bila objavljena celotna sekvenca genoma prvega prokariota, bakterije Haemophilus influenzae, in leta 2001 sta ena privatna firma in ena državna objavile celotno zaporedje genoma človeka. In kaj nam ta informacija pomeni? V bistvu, v zadnjih 5 letih je bilo potem objavljeno še več kot 300 celotnih genomskih zaporedij različnih organizmov in trenutno poteka še več kot 1000. Se pravi, zdaj, ko vemo, ko poznamo celotno zaporedje genoma, lahko teoretično predvidimo aminokislinska zaporedja vseh proteinov, ki jih lahko ta organizem tvori, in naredimo baze podatkov s temi proteini. Odkrito je bilo, da človeški genom vsebuje približno 30.000 genov. Kot sem prej omenil, ti geni se izražanje teh genov je aktivno specifično, odvisno pa tudi od fiziološkega stanja organizma. Recimo, če isto rastlino posadimo v zelo sušno okolje in v normalno okolje, se bo rastlino vsaj nekaj časa, preden dokončno propade, poskušala prilagoditi in bo proteine izražalo tako, da bo mogoče preživeti v tem okolju. Zanimivo pa je, da se ocenjuje, da iz teh 30.000 genov nastane več kot 100 milijona različnih proteinov, različnih mehanizmov, nekateri od njih smo pogledali pol. In iz tega je jasno, da ko se rešuje probleme na nivoju proteinov, stane se veliko bolj komplicirano. Če se postavimo vprašanje, kako ugotovimo, kateri proteini se pa zdaj v določenih celicah izražajo. Prva tako tehniko, sorodilna tehnika, je bila tehnika DNK čipov. In zdaj, kako naredimo DNK čip? Danes je tehnologija že tako napredovala, da je firme, recimo Affymetrix, kot so te čipi, dejansko lahko iz teh baz podatkov, ko so vse sekvence znane, lahko kemijsko sintetizirajo gene na posebnih stekelcih in v bistvu sintetizirajo gene na mehkih kapljicah in lahko pritrdijo na tisoče in tudi 10.000 genov na stekelce, ki je veliko mogoče 1 cm krat 1 cm. Ko pa to, kakšnih 10 let nazaj, ko pa ta tehnika še ni bila razvita, so mogli pa te čipe, vsaj v nekaterih večjih univerzah, so jih delali ročno. In sicer so najprej vzeli nek organizem, za katerega so hoteli pogledati, kateri geni se izražajo, in so izolirali celotno populacijo mRNK molekul. Zdaj, mRNK molekule so zelo nestabilne. Posod okrog nas na koži imamo encime RNaze, ki RNK molekule zelo hitro razgradijo. Zato, ko nek znanstvenik izolira RNK molekulo, jo takoj pretvori v DNK. To pa tako, da doda poseben encim, ki se mu reče reverzna transkriptaza in nukleotide. In zdaj ta encim gre po sekvenci RNK in jo prepiše v DNK. In taki DNK zdaj imenujemo komplementarni DNK. Se pravi, izoliramo iz nekega organizma celotno RNK molekulo, ki prepišemo v DNK. In zdaj se z veliko ročnega dela in zelo veliko traja in veliko ljudi je to včasih delati, je možno iz vse te množice različnih cDNK molekul, ki ustrezajo k prepisovanju različnih genov, jih je mogočno ločiti na take ploščice, na katerih je 96 udolbinic, in se v vsako udolbinico, tako se loče jih in vsako udolbinica zdaj vsebuje cDNK samo enega gena. In potem, ker v organizmu obstaja več tisoč ali pa več 10.000 genov, so zdaj te ploščice v bistvu naložene imamo recimo desetine ali pa stotine ploščic in potem se je včasih ročno pipetirali
iz vsakega tega žepka se je nanesel drobno kapljico na to ploščico in ta cDNA se kemično pritrdi na ploščico in ko v bistvu dobimo več 10.000 genov trjenih na ploščico in točno vemo, kje na ploščici določen gen imamo. Tako, kot sem omenil, na srečo, zdaj se ni več ne treba tako matrati, čipe se lahko kup, vse se sintetizira, ampak cena čipov je še vedno zelo visoka, spomnim se pa točno, koliko stane. In kako te DNK čipe zdaj uporabljamo? Recimo, da imamo zdravo trebušno slinavko in pa rakasto trebušno slinavko. In zdaj nas zanima, kateri proteini se v rakasti trebušni slinavki bolj izražajo in kateri manj. In če bi vedeli to, bi lahko rekli, no, ti proteini, ki se bolj izražajo, so verjetno bolj nekako povezani z razvojem raka trebušne slinavke. In to se nas spet naredi tako, da se vzame se droben vzorček rakastega tkiva in normalnega tkiva, izolira se RNK molekulo, vse RNK molekule se potem spet prepiše v DNK, ampak tokrat se to reakcijo naredi tako, da se novo nastalo DNK molekulo označi z nekim fluorescentnim barvilom, in sicer recimo iz rakastih celic ga označimo z rdečim, z normalnih celic zelenim. In potem oba vzorca zmešamo skupaj in nanesemo na čip. Potem, ko je vzorec nanesel na čip, naredimo, kako se reče, hibridizacijo, to pomeni, da vzorec segrejemo in dvojna vijačnica gre narazen in ohladimo, se dvojna vijačnica spet sestavi skupaj, ampak zdaj bojo pa določeni geni iz tega vzorca bojo poiskali komplementarne sekvence, se pravi, poiskali bojo iste gene tam, kjer so naneseni na čipu. In če je enega gena, če se en gen bolj izražil v rakastem tkivu, se bo ta gen bolj pogosto vezal na komplementarni gen, ki je na čipu in tam bomo dobili bolj rdeče barve pipico. Če bo pa nekega gena v rakastem tkivu manj, se bo pa več vezala DNK, ki je bilo označena zeleno barvo in ta pipica bo zdaj bolj zelena. In potem se z računalniškim čitalcem se prečita vse te barve, ko se točno ve, kje je kakšen gen nanešen, se lahko oceni, tam, ker so rdeče pipice, tisti geni so više izraženi pri raku, tam, ker so zelene pipice, tistih proteinov je manj. In zdaj recimo farmacevtska industrija to zelo veliko uporablja, lahko oceni, kjer proteine je zdaj zanimivo raziskovati naprej v izdelavi možnih zdravil. Recimo na ta način so leta 2004 na Univerzi Michigan identificirali 158 genov, ki so povišeno izraženi pri raku trebušne slinavke. Ampak vprašanje, ki se pojavi pa, če vemo, kaj se dogaja na nivoju RNA, a je to dosti natančna informacija, da lahko potem iz tega sklepamo, kaj se pa dogaja na nivoju proteinov. In odgovor je jasno, da nažalost ne. To je predvsem zaradi dveh procesov. Verjetno, veste, se spomnite z biologije, da višji organizmi, kot mi eukarionti, pardon, gen ne vsebuje samo sekvenc, ki dejansko kodirajo protein, takim sekvencam rečejo ekstroni, ampak vsebuje tudi sekvence nekodirajoče regije, katerim rečemo introni. In ko se RNK molekula najprej pripiše, vsebuje in kodirajoče regije, ki so označene z vijolično, in introne, ki so označene z modro. In te introne treba potem izrezati. In med izrezovanjem intronov lahko pride do manjših napak in se namesto introna izreže lahko tudi namesto introna se lahko izreže tudi del kodirajoče regije. In tako namesto, da bi v bistvu dobili en protein iz enega gena, lahko dobimo 5 pa tudi 10 variacij tega proteina, ki se lahko protein skrajša na začetku, na koncu ali pa kjerkoli v sredini. Drug dogodek, ki nam poveča
število proteinov, ki lahko nastanejo iz tistih 30.000 genov, so pa posttranslacijske modifikacije. In sicer tukaj je narisana RNK, ki se drži ribosoma, proteinska veriga, ki nastaja. In ko se protein sintetizira, to ni konec njegovega zrenja, ampak različni encimi pripnejo na njegove aminokisline lahko še polkom drugih molekul. Najpogostejši so to sladkorji, razni saharidi, lahko so pa tudi farnezilne skupine, fosfatne skupine, alkoholi, lipidi. In od teh spojin, ki so pripete na proteine, odvisno, kakšno aktivnost bo protein imel, kje v celici se bo nahajal in kako se bo zvil. In zvite proteine je pa tudi eden od faktorjev, ki določa, kako bo ta protein upravljal svojo funkcijo. In seveda, če gledamo na celične procese na nivoju RNK, ne moramo opaziti vseh teh modifikacij, ki nastanejo kasneje. Zdaj, da bi si pogledali, samo pa na primeru pogledali, kako pomembne so že minimalne modifikacije za zdravje organizma, se pogledali primer progerije. Progerija je redka genetska bolezen, zgodi se približno enkrat na 4 milijone rojstev in pride v bistvu po povišane hitrosti staranja. Fant na sliki je star 15 let, njegovo telo se pa obnaša, kakor da je bilo staro najmanj 80 let. In zanimivo je, da ta bolezen je bila odkrita, že prvi primeri so bili opisani pred več kot 100 leti, ampak šele pred slabe 3 leta nazaj so odkrili, kaj to bolezen povzroča. Otroci se rodijo normalni, prvi znaki staranja se pa začnejo kazati med prvim in drugim letom, in sicer poslabša se jim vid, imajo težave s kostmi, razvija se osteoporoza. Največji problem so pa težave s srcem. In večina jih ne živi dlje kot do 18. leta, ker prej slej umrejo zaradi srčne kapi. 3 leta nazaj je bilo odkrito, da vse te težave povzroča en protein. To je lamin A, in sicer to protein, ki obdaja notranji del membrane celičnega jedra. In če pogledamo zdaj, kako se ta protein razvija, ko se protein sintetizira, poseben encim farneziltransferaza pripne farnezilno skupino v bližino njegovega C-terminalnega konca. Farnezilna skupina je zelo hidrofobna in služi kot sidro, ki protein pripne na notranji del membrane celice, tam, kjer bi mogel biti. Kasneje mora pa ta protein se iz membrane sprostiti stran in tukaj spet pride določen encim proteaza, ki prepozna to aminokislinsko zaporedje, ga odcepi in zdaj se protein lahko odcepi od membrane stran. Kaj se pa zgodi pri progeriji? Pri progeriji je bilo odkrito, da pride do ene točkaste tihe mutacije. Tu je povečan ta del DNK zaporedja. Zadnji kodon GGC kodira glicin, pride do spremembe citozin, se spremeni v timin. In to je tiha mutacija. Se pravi, da GGT še vedno kodira glicin. Dolg časa ni bilo jasno, kako do te mutacije pride. Domnevajo pa, zato ker je bolezen tako hud, da se ta mutacija seveda ne more prenašati naprej s potomci, ker ljudje ne živijo dovolj dolgo, da bi imeli potomce. Domneva se, da pride do mutacije v samem spermiju tik pred oploditvijo. Se pravi, in kaj pa ta mutacija ne spremeni aminokisline, ampak zgodi pa se, da encimi, ki so zadolženi za izraževanje intronov, prepoznajo to zaporedje zdaj, kakor da je v bližini intron in izrežejo en del kodirajoče regije tega proteina ven. Tako da pride do delecije približno 50 aminokislin. In tak skrajšan protein, spet farneziltransferaza pripne gor farnezilno skupino, se pravi, protein se lahko zasidra v notranji del celične membrane. Potem pa proteaza, ki bi jo mogla odcepati stran,
te sekvence ne prepozna več, ker je ni, ker je prišlo do izreza in se začne ta protein nabirati na notranji strani jedrske membrane in jedro se deformira. Tukaj imamo sliko normalnega celičnega jedra in pa sliko prizadelega jedra in zaradi tega celične celice začnejo prej odmirati in končni efekt, vse posledice tega dogajanja še niso odkrite, ampak končni efekt je ta, da se organizem začne prehitro starati. Ampak pri tej bolezni vseeno samo en protein, tisti, ki povzroča težave. Imamo pa celo vrsto bolezni, ki so veliko bolj kompleksne, pri katerih desetine, pa tudi stotine proteinov vpliva en na drugega in povzročajo različne simptome bolezni. Med takimi je najbolj pogosta rak. Večina raziskav proteomikov poteka na raku. Približno, če pišete gesto proteomikov, katero bazo podatkov bo vsaj 75% bilo povezavi z rakom, ker obstaja veliko tipov raka, v katerih sodelujejo tudi različni proteini, potekajo na malo različne načine. Je za raziskave raka proteomika eno od najboljših orodij. Druga skupina so nevrodegenerativne bolezni, kot so Alzheimerjeva in Parkinsonova. Tu zaradi še nečisto znanih razlogov pride do nalaganja določenih proteinov v možganih. Pri Alzheimerjevi bolezni so to tako imenovani plaki, pri Parkinsonovi so to Levijeva telesca. Potem avtoimunske bolezni so bolezni, pri katerih imunske celice organizma naenkrat ne prepoznajo v bistvu svoje celice kot tuje in jih zato napadajo. Recimo pri multipli sklerozi imunske celice začnejo razkrajati mielinske ovojnice pri nevronih. Podobno bolezni sta pa tudi lupus in revmatoidni artritis, se pravi, lastne imunske celice napadajo različne tkiva organizma in povzročajo vnetja. Zanimivo pa je, da s proteomiko raziskujejo tudi duševne bolezni, predvsem psihozo in schizofrenijo, vendar pa seveda, tudi ko jemljajo vzorce, ne morejo vzeti vzorcev možganov, ampak vzamejo hrbtenično tekočino. Zdaj, kako poteka en eksperiment v proteomiki? V bistvu, proteomika temelji osnovna tehnika, obstaja veliko pristopov. Najpogostejši je temelji na masni spektrometriji, ki je podprta z metodami ločevanja proteinov, kot sta elektroforeza in kromatografija. Masna spektrometrija je pa ena od osnovnih kemijskih analitskih metod, ki omogoča zelo natančno določitev mase atoma ali molekule. Začetek masne spektrometrije sega v leto 1913, ko je znani fizik Joseph Thomson opazil uklon, ioniziruje neon, ga ion je poslal skozi magnetno polje in ko je postavil, ko je posmeril v fotografsko ploščo, je opazil dve lisi, ker sta se iz tega pravilno sklepil, da čeprav je element neon ni čisto enak, ampak je sestavljen iz dveh izotopov, neon 20 in neon 22, ki se, in seveda, lažji izotop se bolj ukloni v magnetnem polju, kot težji. Joseph Thomson je bil že pred tem odkritjem nagrajen z Nobelovo nagrado za svoje delo na elektronu. On je bil prvi, ki je določil maso elektrona. Njegov študent, Francis William Anston, pa je njegovo delo nadaljeval in tudi naredil prvi masni spektrometer. Nekateri vidi sicer pravijo, da je prvi masni spektrometer naredil Thomson, ampak Anston je pravzaprav naredil prvi spektrometer, ki je bil res bolj izpopolnjen. In on je na podoben način odkril izotopa klora, broma in kriptona. Imel je vakuumsko bučko, ki je bilo napolnjeno z zelo malo plina. Ta plin je ioniziral z močnim električnim poljem, z iskrenjem in ko potem nastale ione vklanjajo v magnetnem polju. Pri vzhodu je nalepil filmski trak in izotopi različnih mas so na različnih delih tega traku pustili rise.
In to je povzročilo potem zelo hiter razvoj te metode. V nekaj desetletjih je to postala osrednja metoda za analizo organskih in neorganskih spojin. Še posebej, ta razvoj je še posebej hiter v leta 30. in 40. letih zaradi razvoja atomske bombe, ko so države zelo financirale vse raziskave na področju izotopov. Ampak problem je bil, da dolg časa ni bila možna analiza proteinov, zato ker pri običajnih metodah ionizacije, ki so jih imeli, proteini razpadajo na aminokisline. In šele v koncu 90. let sta John Bennett-Fenn in Koichi Tanaka neodvisno eno od drugega odkrila dve metodi, ki pa omogočata mehko ionizacijo proteinov. In s tem sta v bistvu odprla vrata za uporabo masne spektrometrije za analizo bioloških molekul. Zato sta bila nagrajena tudi z Nobelovo nagrado. Na splošno je masna spektrometrija zelo hvaležno področje za dobivanje Nobelovih nagrad, zdaj jih je bilo podeljenih že vsaj 7, pa verjetno jih bo še nekaj. Zdaj, kako izgleda en eksperiment za analizo proteinov? Najprej treba pripraviti proteinski vzorec, ga nanesti v masni spektrometer in potem obdelati podatke. Vzorec se pripravi tako, da se vzame košček tkiva, celice se razbije in se dobi lizat, v katerem so vsi proteini, ampak seveda se tega lizata zdaj ne more kar tako obrizgati v inštrument, ker to pomeni, da bi uničali oziroma zapacali inštrument, ki stane $1 milijon, včasih pa tudi še več. Najprej treba proteine ločiti. Ločuje se jih pa na dva najpogostejša načina. Eden je dvodimenzionalna genska elektroforeza. Zato uporabimo posebne palčke iz gela, ki so narejene tako, da se pH po njihovi dolžini spreminja. Proteine se nanese na nje in se jih postavi električno polje. Proteini so nabite molekule. Njihov naboj je podvisen od pH-ja. Zato bo zdaj proteini po tej palčki potovali toliko časa, dokler ne dosežejo takega pH-ja, pri katerem je njihov naboj nič. Temu se reče izoelektrična točka. Tako se vsi proteini razporedijo v tej palčki iz gela glede na njihovo izoelektrično točko. Potem se pa palčko položi na en drug gel, poliakrilamidni gel, to je ponavadi kakšen milimeter debel gel med dvema steklenima ploščama, ki je zamrežen in spet v magnetnem polju proteini migrirajo iz te palčke skozi gel. Manjši proteini migrirajo hitrejš, večji migrirajo počasnejš in na ta način se ločijo glede na njihovo maso. In potem, ko se ta gel pobarva, se dobil eno veliko zmedo iz pik, pri katerih vsaka pika predstavlja en protein. Pike se potem izreže ročno, tančki ima dosti znanja za robote, ki to naredi na testeve, in te vzorce se potem lahko porabi za analizo z masnim spektrometrom. Sicer se, recimo, ko se dela določen proteom nekega tkiva, se izreže več 100 in tudi več 1000 pik. Druga metoda je pa kromatografija, pri kateri imate kolono, nanjo nanesete vzorec in potem se proteini pri potovanju skozi to kolono ločijo. Obstajajo različne vrste kromatografije. Pri genski kromatografiji se ločijo glede na velikost, pač je taka kolona napolnjena z nosilcem, ki ima pore in zdaj manjši proteini grejo v pore, večji grejo pa direkt skozi in zaradi tega manjši proteini upravijo daljšo pot in začnejo zaostajati in se tako ločijo od večjih proteinov. Obstaja pa tudi ionska zmenjevalna kromatografija, ki ločijo proteine glede na naboj, pogosto podobno kot prva stopnja pri genski elektroforezi, in pa hidrofobna in afinitetna kromatografija, ki ločujete proteine tudi glede na njihove lastnosti. Recimo afinitetna kromatografija uporablja nosilce, recimo kakšne protitelesa, ki vežejo samo določene proteine iz celotnega vzorca, ostale se spere stran in potem se samo te proteine izolira. Prednost kromatografije pred prejšnjo metodo z gelom je ta, da je bolj čista, gel je velik, to je plošča približno toliko velika, in ta gel se, ko se vrkuje z njem, se zelo hitro zaprca. Namreč na glavi imamo prhljaj, na roki imamo povrhnjico, ki je suha in v bistvu nas, če bi
lahko zelo natančno pogledali okrog nas oblak teh naših delcev kože, v katerem je veliko proteina, ki se mu reče keratin. In če nismo pozorni, ko pripravljamo recimo tisti gen za analizo, bom določil samo svoj keratin v vzorcu. Recimo, ko sem začel delati z masno spektrometrijo, sem velikrat imel oblečen pulover in sem določil veliko proteinov ovčjih. In tako natančna je ta metoda. V bistvu se določijo praktično nanogrami proteinov, zato je treba res biti pazljiv, imeti rokavice, če se ne da delati v posebni komori. No, ko smo proteine ločili, lahko jih analiziramo kar cele. Modernejši inštrumenti omogočajo analizo celih proteinov, ampak večina metod je takih, da se proteine potem še razreže na peptide. Zato se uporablja proteazo tripsin, ki v bistvu razreže proteine tako, da prepozna dve aminokislini. Prepozna lizin ali pa arginin in potem prereže za lizinom ali argininom prereže. Zdaj se tukaj ne vidi najboljše, ampak posod, ki se nahaja, recimo tu je aminokislinsko zaporedje proteina harmodulin in za vsakim K-jem, K je oznaka za lizin ali pa R-om za arginin, potem prereže to aminokislinsko verigo. Zdaj imamo vzorec pripravljen za nanos na masni spektrometer. Masnih spektrometrov je veliko tipov, ponovadi so označeni s takimi kraticami, ki pomenijo, kakšen vir ionizacije imajo in kakšen analizator mas imajo. Vsem je skupno to, da so sestavljeni iz 3 delov, iz izvira ionov, analizatorjev mase in detektorja. Za detektor imajo vsi večinoma kar fotopomnoževalko, in potem katerega si kupite je ponovadi odvisno od denarja. Če ste v kakšni bogati raziskovalni inštituciji, si lahko kupite kakšnega tazga, ki stane dober $1.000.000. Nas na inštitutu Jožef Štefan imamo tazga nezvizanga, ki je pa še vedno dosti dober za večino aplikacij. Kako pa ceno? Tale je samo kakšnih $250,000. Ampak ravno cena in v bistvu vsa mehanizacija, ki pride s tem, ker pač ni dovolj sam, da imaš masni spektrometer. Moraš imeti tudi kromatograf za ločevanje proteinov, pa potem še koliko drugih stvari, tako da v bistvu celotna cena je potem še višja, kot sama aparatura. In ravno to je bil glavni problem, da masni spektrometer, v bistvu proteomiko v Sloveniji se šele zdaj v bistvu nekako zaganja, zato ker ni bilo financ za nakup inštrumenta, medtem po svetu je to ena od srednjih metod v biomedicinskih raziskavah še zadnjih 10 let. Kaj pa vi raziskujete, s kakšnim ciljem? Prosim? Kakšen cilj imate, kar raziskujete? Cilj je poiskati proteine, ki sodelujejo pri določenih bolezenskih stanjih. Tako, tem, kot sem prej govoril, pogledati, kateri proteini so povezani z določenimi stanji, seveda, kot sem prej rekel, rak je najbolj v bistvu vroča tema, tudi mi delamo predvsem na raku. Iščemo proteine, ki so povezani z določenimi oblikami raka in potem z drugimi metodami poskušamo ugotoviti, kaj točno ti proteini počnejo. Pa je ta delo, kjer je zeleno, da ne ukvarjajo se na večjih mestih z istim problemom? Ja, določene skupine tekmujejo med sabo. Znanost je vedno tako, da veliko ljudi se ukvarja s stvarjo, ki je zanimiva, potem pa kdo prvi pride, prvi imeli. Je kompetitivno, ja. Seveda, najbolj še poiskati kakšno tako tematiko, ki je še zanimiva, ni pa toliko zanimiva, da bi se znanost zdaj ukvarjali čisto vsak, tako da ti kdo ne objavi tik pred. To se velikokrat zgodi, da kdo odkrije nekaj pomembnega, ampak kdo prihiti za par tednov, tako pogosto. Zdaj se bomo pogledali, kjer so najpogostejši izviri ionov, ki se uporabljajo, kjer so najpogostejši analizatorji mas. Že prej sem omenil dva gospoda Fejna in Richarda Tanako. Gospod Fejn je v bistvu odkril ta tip ionizacije, ki se mu reče electrospray ionization. Prednost tega tipa je, da se v bistvu to je konec kolone iz kromatografa, prej pa smo govorili o kromatografski koloni, in vzorec se dozira iz kolone direktno v masni spektrometer. V bistvu se ga brizga v
visoko električno polje in pa se odpareva topilo s tokom vročega dušika. Kar se zgodi je to, da zaradi močnega električnega polja se v molekulah, ki so v raztopini, se naredijo dipoli. In potem, ko dušik odpareva topilo stran, so ti dipoli čedalje bližje enemu drugemu in sčasoma je odboj med istimi naboji postane tako velik, da te kapljice raznese in postanejo manjše kapljice in tako gredo na konec manjše kapljice, dokler ne ostanejo samo ionizirani peptidi. Je tudi prišel omeniti, da so pretoki skozi take kolone zelo mehki. Ti pretoki so ponavadi okrog 100 do 200 nanolitrov na minuto. Tudi velik problem za operaterja, če se v vsem tem, vseh teh zelo mehkih cevkah, če prije do kakšnega mehurčka, a pa če kje recimo cevka pušča, tega enostavno ne moreš videti, ker je pretok tako mehen. Enostavno ne dobiš več signale in potem moraš zelo detaljno vse razstaviti, zamenjati vse cevke, zamenjati vse mehne šravke, ki te cevke držijo skupaj. Tako da, elektrospreimizacija je, po mojem mnenju, boljša metoda, ki da boljše rezultate, ampak je pa veliko težja za uporabo. Tukaj recimo slika enega takega spreja. Na inštrumentu je vedno kamera, tako da lahko ta sprej opazuješ in vidiš, če vse poteka tako, kot je treba. Druga metoda je pa MALDI, kratica, ki pomeni Matrix Assisted Laser Desorption Ionization. Tukaj pa ne rabimo nobene kolone, ne rabimo nobenega kromatografa, ampak imamo mehno jekleno ploščico, vzorec zmešamo s posebno snovjo, ki se reče matrica, in nanesemo mehno kapljico na to ploščico in pustimo, da se posuši. In tu potem zgleda pod mikroskopom takole. Potem se pa na matrico posvet z laserskim žarkom. Laserski žarek upali del vzorca in vzorc potem odnese v instrument. Pozabil sem omeniti to, da v notranjosti masnega spektrometra, se pravi v analizatorju, v naslednji stopni, je vedno visok vakuum. Naloga te snovi matrice pa je, da lažje prenese energijo laserja, se pravi energijo fotonov na vzorec in ga na ta način ionizira. Ampak danes obe metodi se uporabljata približno enako pogosto. Naslednja stopnja pa potem, ko imamo vzorec v obliki iona, analizacija mase. Tukaj sta pa nekako dva glavna pristopa. Prvi je ta, da se te ione močno pospeši v električnem polju, potem si jih pa spusti skozi eno regijo, kjer ni nobenega električnega polja in se meri, koliko časa ti ioni rabijo, da prepotujejo določeno razdaljo. Manjši ioni se pospešijo bolj kakor veliki in prepotujejo to razdaljo prej. In potem, glede na to razdaljo, se lahko določi, kakšno maso imajo. Druga metoda je pa ion trap, obstaja par zelo podobnih izvedb te naprave, pri kateri imamo pa spet dve elektrodi. Ena je krožna elektroda, tukaj vidimo na teh dveh robih, potem sta pa še ena elektroda na dnu in na vrhu. In zdaj, obe elektrodi ustvarjata tako oscilirajoče magnetno polje. In spremembe magnetnega polja so naravnane ravno tako, da ioni, ko pridejo iz tega ionskega izvira, začnejo tvoriti stabilne krožnice. In potem se pa lahko s primernim spreminjanjem tega polja izstreli ven samo ione določene mase. Najprej najmanjše, potem večje in tako naprej. Lahko je več kot besede, tukaj gledamo teka. Se pravi, ioni pridejo iz elektrospreja v ta ion trap in se v magnetnem polju se njihove krožnice poravnajo tako, da postanejo stabilne. Potem pa se ob sunkih sprememb magnetnega polja izstreli ven samo določene tipe ionov, najprej najmanjše,
pripadajo na fotopomnoževalko, detektor jih zazna in zazna, da so pri masi oziroma pri razmerju med maso in nabojem 100, dobimo tak signal. In potem se tako preskenira celotno masno območje. Ampak to dogajanje poteka zelo hitro, v bistvu v milisekundah. Recimo vsi ioni so zanalizirani in potem en za drugim streljeni ven, mogoče v 100 milisekundah. Kako pa izgledajo rezultati potem po analizi? Tukaj je en tipičen spektr, ki ga dobimo iz malega inštrumenta, se pravi posvetimo na vzorc, vzorc gre v analizator mase in ta določi mase vseh peptidov, ki so v tem vzorcu. Pri elektrospreju je stvar malo bolj zapletena, tukaj namreč ne pride ves vzorc do detektorja naenkrat, ampak se peptidi analizirajo v vrstnem redu, tako kot prihajajo iz kromatografske kolone. Tako dobimo v bistvu tak kromatograf, vsak pik ustreza enemu ali več peptidov, včasih se peptidi naločijo čez dobro, ampak vsak pik zaporedno, kakor se eluira iz inštrumenta, in potem masni spektrometer določi mase peptidov, ki se nahajajo recimo v določenem piku. In ker ves ta postopek poteka zelo hitro, dobimo tisoče in tisoče spektrov iz enega vzorca. In zdaj, se pravi, če naredimo v bistvu povzetek, začnemo z dvodimenzionalnim gelom, izrežemo točke, proteine razrežemo na peptide in smo določili mase vseh peptidov. A to zadostuje za identifikacijo proteina? V določenih primerih da, ampak vseh pa ne. Če imamo vzorc zelo čist, imamo v eni piki res samo en protein, mi lahko, glede na to na vse znanje, ki ga imamo v bazah podatkov iz genomske DNK, mi lahko predvidimo za vsak protein, kakšni peptidi bojo pri razgradnji s tripsinom nastali. In potem, ko izmerimo mase peptidov, naročimo računalniku, da pogleda v bazo podatkov in primerja z vsemi proteini, ki so noter, s katerim se ti ujemajo in računalnik lahko najde rezultat. Problem pa nastane, če vzorec ni čist. Včasih, če imamo vzorec, ki je zelo bogat s proteini, tudi v eni lisi na tistem gelu tudi 10 ali pa 20 proteinov. In takrat bi pa ti piki zdaj nastali iz različnih proteinov, kar bi računalnik zgledal. In zato obstaja še druga metoda. Metoda določena aminokislinskega zaporeda s fragmentacijo, oziroma NSMS fragmentacija se reče. Tukaj pa, ko analiziramo, se pravi, določimo mase vseh peptidov, ki so v vzorcu, potem pa inštrumentu naročimo, da zbere recimo določeno število peptidov, ki so najbolj intenzivni, jih osami in potem spusti v celico, ker ti ioni so heli, ioni se zaletijo v atome helija in razpadajo na fragmente, katerim spet inštrument določi mase in ta vzorec fragmentacije je zelo karakterističen za posamezen peptid. In kot sem prej rekel, glede na to, da ta ločevanje peptidov v ion trapu poteka v tisočinkah sekunde, v bistvu praktično vsakih par tisočink sekunde lahko ponovimo ta cikl, ko inštrument določi maso vseh peptidov, ki se nahajajo v trapu, zbere enega, vrže vse ostale ven, spusti noter helij, da ta peptid razpade in določi mase vseh razpadnih produktov. In potem spet deček sekunde zatem spusti iste peptide noter še enkrat, vrže ven vse razen drugega in ga spet fragmentira in tako naprej. In bolj zmogljivejši inštrumenti lahko fragmentirajo 6, 8 ali pa 10 peptidov v enem takem ciklu. In to povzroči nastanek velikega količine informacij, ko snese 10 000 spektrov, tako da tudi računalnik mora biti kar zmogljiv, če je klopljen na ta inštrument. In zdaj, kako iz te fragmentacije določimo aminokislinsko zaporedje
peptida. Tukaj imamo pač nek peptid. Zdaj, ko se ta peptid zaleti v atom helija, razpade tako, da se pač ta peptidna veriga v določenih mestih razcepi. In sicer dobimo celo populacijo možnih razpadov. Enkrat recimo odpade samo zadnja aminokislina, tako odpadete zadnje 2, pa zadnje 3, pa zadnje 4. Glavno dobimo celo množico teh razpadnih produktov. In nastanejo tako imenovani Y-ioni ali pa B-ioni. Y-ioni nastanejo takrat, rečimo, če se pogledamo razpad, če veriga razpade tukaj, razpad poteka tako, da naboj lahko ostane na tem koncu peptida ali pa na tem koncu peptida. Če ostane na tem koncu peptida, dobimo Y5 ion in ga vidimo tukaj spet. Če ostane pa na drugem, dobimo pa B9 ion in ga tudi recimo vidimo na spektru. In zdaj pa lahko analiziramo te podatke na dva načina. Ena je spet, da glede na to, da poznamo aminokislinska zaporedja od vseh proteinov v določenem organizmu, imamo bazo podatkov, lahko mi dobljeno fragmentacijo z računalnikom primerjamo s teoretičnimi fragmentacijami v bazah podatkov in tisti zadetek, ki statistično ustreza, pač v določenih statističnih okvirih ustreza naši meritvi, je potem označen kakor pravi zadetek. Dodatna prednost te metode je pa tudi ta, da, recimo, kaj pa, če nimamo baze podatkov, če ne vemo, ali pa če je ta protein tako nov, da še pol prej ni bil upisan, se pa tudi, lahko tudi ročno, kar traja v bistvu kar par ur, če imaš veliko izkušenj s tem ali pa par dni, lahko ročno razbereš iz razlik v masah med temi peptidi, med temi piki, lahko razbereš aminokislinsko zaporedje. Recimo, razlika med ionom Y4 in Y5 je aminokislina D, asparagin. In potem, ko obstaja skupek pravil, kako se te ioni identificira, potem se v bistvu samo gleda razlike med njimi in se lahko določi, kakšno aminokislinsko zaporedje tega peptida je. Obstajajo tudi programska orodja, ki to počnejo, ampak so zaenkrat še vedno dosti nezanesljiva. Potrebuješ res lepe podatke, lepe spektre, da potem računalnik to uspe zaračunati. Nažalost, v realnem življenju lepih spektrov velikokrat nimaš. Se pravi, podatki se analizirajo tako, da se mase fragmentiranih ionov statistično primerjajo s teoretičnimi in se potem identifikacijo določi glede na ujemanje, se gleda se intenziteta signala, se pravi razlika intenzitete signala in ozadja in pa tudi, kako dobro se ta vzorec fragmentacije ujema. Najbolj ste v uporabi programa Sequest in Mescot v ta namen. Kot sem rekel, obstaja programsko orodja, ki lahko samo zaračunajo, kakšno je aminokislinsko zaporedje. Zdaj, po končani analizi, kako izgleda ta zadnji spis, ki ga dobimo. Najprej dobimo seznam vseh proteinov, ki so bili v vzorcu, dobimo njihove šifre, v katerih so zapisani v bazah podatkov, njihove mase in pa število peptidov, ki so bili določeni. Te peptidi določajo tudi, recimo, kakšen del aminokislinskega zaporedja celega proteina bomo pokrili. Ponavadi se pokrije 30 do 50% aminokislinskega zaporedja. Program tudi pove, kateri so bili vsi peptidi, ki so bili identificirani za določen protein, da njihove statistične faktorje, napiše, če so bile kakšne modifikacije nekaterih od aminokislin v tem peptidu. Vseeno, ti programi včasih tudi malo zatrjijo in uvrstijo med dobre zadetke tudi kakšen protein ali pa peptid, ki ima zelo slab spekter, tako da včasih je treba vseeno tudi ročno pogledati ta NS-MS spekter in videti, če je ta zadetek res ta prav. In na koncu pogledamo lahko tudi cel postopek statistične analize, kako je potekal. Namreč, ko računalnik pregleduje bazo podatkov, pogleda nek protein in se odloči, a je pravilen in ga uvrsti v to skupino ali napačen in ga uvrsti v to skupino.
In porazdelitev napačnih zadetkov s pravilnimi mora vedno biti v taki obliki kot je tukaj. Se pravi, da večina zadetkov je napačnih, nekaj zadetkov je pa pravilnih. In če dobimo tako porazdelitev, to pomeni, da je statistična obdelava delovala tako, kot bi mogla. Se pravi, zaključam, katere stvari vse uporabljamo proteomiko. Najprej, s proteomiko lahko delamo kvalitativno in kvantitativno analizo proteinov. Se pravi, lahko določimo, kateri proteini so v vzorcu in koliko teh proteinov je. Ker lahko izmerimo njihovo maso zelo natančno, jo uporabljamo tudi za določene posttranslacijskih modifikacij. Namreč lahko vidimo, ali se kakšnega peptida drži, kakšna sladkorna skupina, fosfatna skupina. Tehnika je tako napredovala, da lahko določimo tudi proteinske komplekse. Se pravi, da ko izoliramo vzorc, veliko proteinov otvor komplekse z drugimi proteini, in zdaj je mogoče ionizacijo tako narediti, da se prav celi nedotaknjeni kompleksi ionizirajo in lahko določimo maso kompleksa z instrumentom. V zadnjih letih je postala pa zelo zanimiva tako imenovana masno-spektroskopska mikroskopija, ki je v bistvu nekakšen hibrid masnega spektrometra s tem laserskim izvirom ionizacije in mikroskopa. Tukaj ne rabimo nobenih kelov ali pa kromatografije, ampak imamo lahko mikroskopski preparat in potem z laserjem skeniramo celotno površino tega preparata in določimo, kjer proteini kje so. In potem z obdelavo podatkov lahko določimo, kje točno v tem tkivnem preparatu za mikroskop se nahaja določen protein. In recimo, če naredimo več takih sekcij skozi en organ, lahko določimo tudi trodimenzionalno sliko, kje v določenem organu se kakšen protein nahaja. To je pa tudi vse, kar sem zapovedal proteomiko. Mogoče kakšno vprašanje? Reč bi ga imel kar jaz, prvega mogoče. Mene zanima, kakšen procent proteinov, za kakšen procent proteinov, ki so določeni recimo od tega pol milijona ali več, se pa dejansko ve, kaj dela? Zelo majhen. V bistvu ne bi vedel točne številke, ampak mislim, da je ne več kot 10%. Kaj pa se tudi, mislim, ko dobimo recimo zaporedje proteina, a potem iz tega sklepamo, na kjer delu DNK mislim, kjer del DNK je odgovoren za njega ali za formacijo? Ne, v bistvu, ko določimo protein, recimo v nekem tkivu, to je v bistvu v okviru, kako je eksperiment zastavljen. Recimo, prej sem omenil, recimo ljudi, ki raziskujejo rak, zanima predvsem, katerih proteinov je pri raku več, kot v normalnem tkivu. Zato, ker potem lahko sklepajo, da ti proteini so povezani z nastankom raka. In potem, ko te proteine identificirajo, potem z drugimi tehnikami raziskujejo, kaj točno ti proteini počnejo. Recimo, lahko poskušajo, vzamejo miško in ta protein genetsko zbijajo ven in potem pogledajo, kako se ta v bistvu miška počutne, kakšen fenotip razvije. To je nekako ta knockout model je najboljša metoda, da dejansko prekontroliraš, kaj nek protein počne. Ker potem vidiš v bistvu zdaj, kaj se s to miško zgodi, ali se količina kakšnih drugih proteinov poveča ali zmanjša, kakšne lastnosti razvije. Tako je to v bistvu ena tehnika, ki nam omeji začetnih, pol milijona proteinov na eno količino proteinov, ki se recimo splača raziskovati v povezavi z določeno problematiko ali pa v železenskem stanju. Spomnite me, kaj so peptidi? Peptidi so deli proteina, to so krajše verige aminokislin. Nekako peptidi recimo 10 ali pa 20 aminokislin povezanih skupaj, protein vsebuje pa 100 ali pa tudi več aminokislin. Mene pa zanima, tisti bolezni, progiriji, ste rekli, ne vem, pač doživijo do
recimo 15 let na intelektualnem področju ali pa spolno, pa niso dozoreli. Na intelektualnem področju v bistvu so normalni. Možgani so praktično... Pač tako za svojo starost. Za svojo starost, ja. V bistvu možgani so en od redkih organov, ki ga preverija ne prizadane. Duševni razvoj poteka čisto normalno. Obnaša se kot normalen 15-letnik. Samo ne moremo početi vsega, kar počnejo 15-letniki, ker ga dejansko lahko zadane kar. V bistvu otroci, ki imajo recimo 4 leta, imajo za sabo lahko že 3-4 srčne kapi. Pa eno vprašanje, tudi s tem na ta način lahko določite zaporedne aminokislin, recimo nekega proteina. Ampak ne morate pa s to metodo verjetno ugotoviti, kako se bo pa to v prostoru obnašal. Ne, to pa v bistvu zaenkrat še ne mogoče. Poskuša se narediti računalniške simulacije, ki bi lahko napovedali, da bi nekdo otipkal aminokislinsko zaporedje in bi recimo uspel napovedati, kako se bo ta protein v prostoru zvil. Ampak to je še prezapleteno, to se ne da. Trodimenzionalno strukturo proteinov se določa z dvema drugima metodama. Ena je v bistvu difrakcijska metoda, se pravi protein moraš kristalizirati, da dobiš protein v kristalni obliki, potem posvetiš gor z rentgenskim žarkom in v bistvu iz teh uklonov lahko izračunaš, kje v prostoru se določene aminokisline ali pa atomi nahajajo. Druga metoda pa z jedrsko magnetno resonanco, NMR, ta se uporablja pa za proteine v raztopini, kjer se pa v bistvu tudi nekako ne tako natančno, kot pri prejšnji metodi s kristalizacijo se lahko določi v prostoru, kako so ti proteini zviti. Ampak z masno spektrometrijo pa zaenkrat še ne. Mogoče še kakšno vprašanje? No, če ga ni, bi se jaz še enkrat lepo zahvalil dr. Marku Fonoviču. Še en lep aplavz.